pravice so pa bolj zgodne kot mi. Poglejte tole sonce. Evo, dan D je prišel, smo v dolini Krmi, mraz je 6-7 stopinj, evo z našim prevoznim sredstvom, Rok je tudi tukaj, sosedje smo. Malo sem živčen, priznam, tako da zdaj pa počas se ogreti, vsi so že šli, Frenka klele čakam, da narediva štart pol skupaj, nač pa se vidimo, držte pesti. Timotej. Povej, Frank. Napetost, raste. Mal je. Ja. 8:30, tako da... Povej, kaj bo točno. Je že mim. Noč. Timotej, srečno. Se vidimo. Ajde. Timotej je že pri koritu. Timotej, tu sem nastavila. No, napačno sem nastavila. Bomo pripravili drugo pijačo, hitro. Evo, a ga vidite? Daj, Timotej, daj! Timotej, kako gre? Daj, boš pil? Sam vrži potem, ajde, gasa! Radite, mamo, šibaj, Timotej, šibaj, bravo! Bravo! Gremo naproti cilju in rekordu! Tabela. Timotej, čestitke. Hey. Kako je bilo? Kako je bilo? Naporno, težko, ampak vredno. Kje je bilo najtežje? Z višino. Z višino. Ko bi rekel, tam od planike gor. Pol, ko tudi že malo v glavi, veš, da bo konca, ne? Uh-huh. Tako da tam je pač treba malo. E, koliko je bilo pa kaj gužve? Zelo uvidevni ljudje. Uh-huh. Tudi so jim Žiga pa Gregor sta velikim povedala. Uh-huh. Tako da moram, res mislim tako, pa tudi vsi so spodbujali. Tudi enmu se nisem rabil, ok, mogoče enmu, da mi je malo zabremzal, ampak ne stazga. Kada? Glede na vse, glede na to, koliko je bilo ljudi, tako da res sem zelo, zelo tudi glede tega vesel. Zato, kako smo prišli v dolino, izgledali kar malo
Kužo, overcrowded. Ja, mi smo, jaz pa Žiga smo že v petih prišla in Korn parking je bil že za tako da, nora. Ej, a je to res, da si šel ful hitrej zato, ker se zdaj polniš sončno energijo? A je s tem le? Mogoče tudi, a? A, kaj pomaga. Čeprav ura je težja, ne? Da... Ja, sam je dober feeling. A? Dobar, odličen. A ti imaš tudi? Ne, sam jaz nimam sončno, jaz sem še to staro, ja, kaj se... Feniks. Garmin je Garmin. Dobar. In, kaj si gor prišel, kaj je bila prva stvar? Daj mi povej, jaz nisem šel do vrha. Nisem se mogel vsest, ker so me krči, tako da nisem mogel stati, ker sem je tudi, sem nekaj vmes. Malo sem bil motičen, pač ja, cukra ni bilo, več v krvi, ampak se pač človek pride k sebi, to sem pa kar rožca. Vidim, šibamo dalje. Nema šibamo. Dobar, what's next? Red Bull Dolomit in man, če je se 8 dni. Au. Tako da, v bistvu je bil še to en super trening. Da. Za, tiste pa tekma, tako da to danes, tiste, mislim, je bila tekma. Je bila tekma, sami v sabo, ja. Sam sabo, tist bo pa tekma. Ej, kako si pa, možda. Kako si pa vedel za tempo, kako moraš daj moraš dozirati to? A si imel na uri kaj? Prvo sem malo po kilometrih gledal, no pol pa v bistvu imam, kako bi rekel, 3-4 mesne čase. No, da pač tam sem pogledal, sem videl, da gre. No, potem pa je šlo, malo bolj pomirjen. Še vedno grizaš, ampak lažje trpiš, če veš, da gre. Tako. Ej, jaz bil kaj presenečen, ker si videl Poloni. Ja. Mi smo v dolini, čakamo na pogostitev. Evo, kaj vse imamo. Brezalkoholno je, da ne bo kakšnega pomisleka, štrudal, pa jabuk. Sliki me na avtu. Važi, hajde. Da, Andrej, ne me tožit, če bom kaj zlomil.